petimi leti sem namreč bila operirana na hrbtenici. Jaz kolagena v bistvu nisem nikoli jedla. Pač ja, jaz bi zotmela lepo kožo, pa lepe lase, pa vse, ampak primarno ga jaz jem zato, da se res vredno počutim in zaradi mojih sklepov in hrustanca in vsega, zato ker pred 5 leti sem namreč bila operirana na hrbtenici in so mi med tistimi diski odščipnili tisto, kar je bilo preveč in odrezali stran. In zato, da sem jaz vsak dan vredu in da me hrbtenica ne boli, seveda zraven še treniram, ampak ja, to jemljem predvsem zato, ne? Ker ne želim, da se karkoli takega ponovi. In ker pač hoče narediti maksimalno, kaj lahko naredim za sebe, da bom čim dlje ok in se počutila v redu in bom brez bolečin, ker nimam nič proti, če pa še ima kakšne druge pozitivne učinke, kot je pač koža, lasje, nohti, dobro počutje, urejena prebava, pa še ful dobro.